živimo v prelomnih trenutkih prelomnega časa. Da se dogaja revolucija v duhu človeštva, bom povedal, ker je enkrat dokaz, je star malo več kot en teden dni. Torej, v Mariboru je potekala konferenca IRDO, torej Inštituta za družbeno odgovornost, ki je del mednarodne mreže evropske o deželah, ne, ta slovenski ima sedež v Mariboru. No in ko sem jo vabljen kot predavatelj na to konferenco, kjer je bilo, mislim, da okrog 15 držav, pa 58 predavateljev, pa nekaj čez 100 udeležencev, sem dal zelo heretično temo za ta čas. Torej, ni bila pravoverna, ni bila všečna. Bila je taka, ko so včasih rekli, da te zakurijo na garmadu za zabavo ljudstva. Torej, tema iz najnovejše znanosti, ki jo še ni v medijih, kaj še le na univerzah pa v šolah. Moram povedati, da se v svetovni biologiji dogaja kopernikanski obrat, torej totalna revolucija, ki je pomedla dobesedno z naukom Charlesa Darwina, ki je bil itak zlorabljen kot socialni darwinizem, to poznamo dobro, pri oblasti, in obenem pometla z genskim determinizmom, na katerem temelji genska manipulacija oziroma genska tehnologija. Ta nova znanost, ki se razcveta v svetu, se imenuje epigenetika. Nekaj, kar je nad genetiko, nekaj, kar presega to genetsko centralno dogmo, ki nam jo še vedno servira v medijih, ne? En gen je en protein, en gen je ena lastnost. Čeprav je Human Genome Project leta 2003, ko se je končal ta projekt človeški genom, že podrl to temeljno dogmo. Ne? Ampak še vedno jasno, da so ogromni denari korporacij, ki so investirali v gensko tehnologijo, vidimo, zdaj posiljuje Evropa, razni Monsanti in kompanija s temi monstrumi. No in zdaj jasno, epigenetika je pa razgalila to, da praktično nobene izklicne osnove, ta stroka, ki nikoli ni bila znanost, nima. Torej, odpira se neko polno novo polje. No, jaz sem mu ta referat sem mogel naprej poslati, dodal sem mu ime Naturam sequanur, kar pomeni sledi naravi. Kaj narava nas uči, kako je treba preživeti. Evolucija življenja je tudi pregrava že 3,5 milijarde let, mi smo pa v zadnjih 300 let izstopili iz naravnega reda stvari dokončno in postavili neke dogme, na katerih ta civilizacija ždi. In bomo spoznali takoj v štartu polomijo teh dogm, ki jo vsi čutimo v vsakdanjem življenju. Torej, gre za to, da ne rabimo več znanja za večjo konkurenčnost, kot nam trobijo politiki, ki so itak zblojeni, vsi po vrsti, od Evrope do naših. Ne glede na, za koga se razglašajo leve, desne, zgorne, spodne, to je kasta, ki izgubila stik z realnostjo, ki blede, ki blodi. To se moramo zavedati. Ne? In nas posiljuje z nekimi ideologijami, ki so vse presežene, že zdavne v človeškem umu, kot temelj manipulacije, ki smo jim priča v medijski manipulaciji, ki jo vsak dan gledamo po ekranih. Vidimo, kaj se dogaja. Popolnoma nepomembna novica nam servira kot najbolj pomembne, najbolj ne vem kaj, da nam zamegljujejo, da ljudje poprečje niso sposobni iz teh kamenčkov, ki so nenehno razbiti, sestav kot mozaik, ki izostri podobo realnega sveta. Torej, uničevanje realne podobe, uničevanje zdravega razuma. Včas smo rekli, da imamo kmečki razum. Kmečka pamet. Imeti mu ročno, vedno v rokah. Zdaj preživi vse te ujme histerij raznih ideologij in cesarstv in kraljestv. Ne bi citiral Carlosa Fuentesa, velikega ameriškega pisatelja, ki je preminul pred 2 leti, tudi nekaj knjih je prevedenih, ki pravi, ko vladari izgubijo stik z ljudstvom, ko je za njih bolj pomembna lastna promocija, lastno bogatstvo kot preživetje ljudstva, potem ljudje začnejo zapuščati mesta. Potem pride do vojne, pride do revolucij, pride do prevratov in v teh časih preživijo samo tisti ljudje,
ki imajo stik z zemljo. Vi ste lahko vedno pozili, da je ta stik sodobnemu človeku vzet na 100 načinov, da smo prepuščeni, tistem, čemu se reče, nek globalni trg s hrano. Torej gre za to, da se vrne na tisti Mariborski kongres s to tezo, da se mi sigurno ne bodo zavrnili, da bom pokvaril en feeling v mednarodnem všečnem srečanju. Sem bil presenečen, ko je prišel dnevni red konference, tako da sem klical organizator, ko če morda je prišlo do napake. Torej po vseh onih časnih govorih je bil Anton Komat prvi na vrst. V plenarnem delu pred profesorji iz Harvarda in znamenitih univerz. Ne govorimo o svojih hvali, govorimo o tem, da se ta misel prebija. Da tisto, kar počnemo danes, ni dejanje nekih utopljencev, ki se ljubijo z zadnje bilke, ampak je dejanje ljudi, ki vedo, kje so problemi sveta in vedo tudi rešitve za te probleme, ki pa sigurno ne bomo slišali od politikov. Če se zdaj lotimo tega horizonta, pa spravim, da gremo na super moderno letalo. Jumbo jet, recimo letite v obljubljeno deželo, super tehnika, super postrežba, audiovizualne naprave, vse, kar želite, ste postreženi, letalo leti, in ker vas super, strašno zanima, kako zgleda pilotska kabina, vas kar obsede ta ideja, da tega še nikoli niste videli, ne? Res teh slivadesi pa rečete, da bi lahko sam pokukil v pilotsko kabino, kar je še gledate tega, saj vidite, kako zgleda takle super jet znotri, ne? In ker ne zgledate ravno terorist, vam to omogoči. Zdaj, pogledate v kabino, vidite, da sedeš pilota prazno. In pražate slivadeso, kje pa je pilot? Pravi, ne, vsega ni potreben pilot, kaj ti to letalo vodi nevidna roka trga. Tudi ko pilotov sede še prazno, prašate ste vrde so, kje pa je ko pilot? In ona mrtvo hladno govori, ne. To je nevidna roka naravnega izbora. Zdaj že vam je že jasno, kaj predstavlja letalo. In ko vpraša potnik, ste vrde so, čakajte malo. Kako imamo pristati, če ni pilota in tudi ko pilota ni, ne? Pa pravi, vse še ni zgrajen aerodrom, na katerem ne bi pristali. Vi pa veste, da so zaloge goriva omejene. Torej vidimo, da supermodern jet je prispodoba te civilizacije, te kulture, ki je v bistvu ne kultura, ki je prepustila vodenje od celotne civilizacije dvem nevidnim rokam, ki ne bi vse urejale, nevidna roka trga ne bi regulirala vse, nevidna roka naravnega zbora ne bi regulirala, kdo med nami je bolj uspešen, kdo med nami je luzer. Vidimo pa, da so tisti, ki so najbolj uspešni, lopovi in barabe. Torej nekaj sto roko narobe. In to letalo leti, imamo ene zaloge goriva. Ne? To, da ni aerodrom narejen, pomeni, da je ta civilizacija brez cilja. Cilj pomeni, da ti veš, kam peleš, pa boš pristal tam varno in da boš lahko nadaljeval na neki drugi destinaciji mirno življenje. Ne? Obljubljeno pa je bilo pred letom, da vas letala popelje v sansko deželo napredka. In če to soočimo s kriznim dogajanjem v sodobnem svetu, ker sem samo pet kriznih dogajanj navedel, da boste videli, kje pa je druge prehrana. Torej, ekonomska kriza, ki se je v polni mediji in politično nakladanje. Ekonomska, finančna, gospodarska, bla, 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 bla. Vidimo, da je to nič druzga kot kraja tisočletja. Točno druzga. To je sistemska kriza, to ni kriza sistema. To je kriza, če kaj pogledamo na svet za očmi sistemske teorije, ki je verjetno, kar vas je študentov še pozna, boste videli, kje je problem. Problem je v tem, to je fino, če vsi veste, da vsak sistem, ali biološki, ali človeška družba, ali karkoli je to, ima nek nivo kompleksnosti, ne? Zapletenosti. In da vzdržujemo mi to kompleksnost, moramo skozi vnašati energijo in snov, oziroma materijo, kot input noter,
da rešujemo probleme, ki te sisteme nastajajo, recimo v človeški družbi. Ne? Ko pa enkrat vsa energija, ki jo vložimo v to popravek ali po vzdrževanje te družbe, pa vsa snov, ki priteka noto, ki jo mi preusmerjamo, itak iz ekosistema planeta, v to družbo, ne zagotavlja več naraščanje kompleksnosti pa reševanje problemov, potem pomeni, da postane ta sistem izjemno nestabilen v vsaki točki. Ne, vidimo zdaj, da se vsi resursi sveta, tudi planeta Zemlje, preusmerjajo v reševanje enega sarajna, ki je itak zavožen. Kaj pomaga milijardne sanacije bank, če banke ne funkcionirajo? Torej, da nekom zginu. Ne, in ocene so, da je 50 tisoč milijard ameriških dolarjev na deviških in kajmanskih otokih, kjer živijo kajmani, ki bi želeli biti device. Vemo pa, da so tam deponirali nakradeni denarji. Torej sistem, ki ne more več kompleksnosti širiti, ker ne more več rešiti problemov, postane nestabilen v vsaki točki, in po sistemski teoriji pride v točki bifurkacije, kjer sistem preskoči v novo ravnovesje ali pa je uničen. Pride do autodestrukcije sistema. To je nauk evolucije življenja. In človeška družba, kako lahko se gremo izstopati iz življenja planeta, smo vedno bolj vezani na zakone ekosistema celotnega planeta, kot se nam sanja. Bolj, ko smo specializirani, bolj, ko smo razviti kao, ne, pogledajmo žled v Sloveniji. Je deloval trg, svobodni trg, to je deloval. Vesnici pa solidarnost med ljudmi. Vse ostalo je povedalo. Da politika delovala, ne. Da ekonomija delovala, ne. Trgovine so crknile, ker niso imeli elektrike, bankomati niso delali do denarja, banke so bile zaprte, ker ni bilo elektrike. Skratka, celotno pogon civilizacije je mrknil in ostali so ljudje, ki so rešvali ljudi. Zato so te rešitve, o katerih bom danes govoril, niso ideološke rešitve, kot nas futrajo bedasti politike, ampak so rešitve naših odnosov pa naših medsebojnih stikov, ki jih moramo nazaj vzpostaviti. Zdaj je spostavljala socialno mrežo, ki je uničena, pa zmleta v prah. Posameznikov, s katerimi se lahko manipulira po medijih. Torej vidimo, da ta ekonomska kriza, da s tem neham, temelji na konceptu neomejene rasti. Vsak otrok v vrtcu ve, da ne moreš neomejeno rast, če je ta soba tako velika, da ne more otrok večji balon napihati. Ne, ampak nas utrejo s tem, da moramo rast. To je pa filozofija, dragi moji, rakavega tkiva. Torej, bebci, ki nas učijo, da moramo rast, da moramo obnoviti rast, nimajo pojma, kako sistem poteka na planetarni ravni. Torej, najmena rast je koncept rakavega tkiva, za rakavo tkivo vemo, da ubije gostitelja. Včas pa pozabimo, veste kaj, da ubije tudi sam sebe. Na koncu, kajti če rak nima miljeja, ki se hrani, naredi samomor s tem, ko bije gostitelja. Torej smo mi predstavili neko ekonomijo, ki je samomorinska, ki vodi direktno v globalno vojno za vire, od vode do hrane in tako naprej. Ne? Vidimo, da je tukaj hudiča narobe s konceptom, ki se ne prikazuje kot edini možno. S posebnim podarkom, ko vam zdaj lepo povem, jaz ne govorim o ideologijah. Vse ideologije, ki so bile, so imele svojo priliko in so jo zavozile. Mi moramo postaviti novo kozmologijo človeka, ki bo redefinirala odnose do narave in do sočloveka. Ne? Torej, ekonomska kriza, drugič imamo energetsko krizo, civilizacija nafte se počasi končuje, drama z nafto se že začenja, nekaj desetletij bomo še pokrivali z rezervnimi zalogami pa z novimi tehnologijami to nafto, potem bo pa stvar se suta. No in tako si predstavljamo, kako bo funkcionirala civilizacija, če nafte za tri dni zmanjka, kot je takrat, ko smo obožli dobili kakšen teden ali pa tri dni brez elektrike, gre za izjemno občutljivost. Torej, energetski problem je vprašanje tehnike, vprašanje inženirskega duha
In tukaj bi poudaril tisto, kar prej nisem do konca povedal. Torej, lete, gre za to, da mi ne rabimo več znanja za večjo konkurenčnost, zdaj se vrnemo na vire, kajti zaostrovanje konkurenčnosti pripelje do kam? Do vojne. Najprej sem jaz konkurenčen njej, potem jaz sva mi dva njim, potem smo vsi vam, potem smo še tur celu in na koncu pobijemo med sabo, ker bo zmanjkalo virov. Torej, to vojno iz kašto. Jaz sem to politikom že faco rekel. Da bodo leteli na sodišče, če bodo poiskali ljudi v vojno stanje. Torej, mi tisto, kar mi rabimo več domišljije za velike spremembe, ki so nujne, če hočemo to civilizacijo rešiti. Kajti situacija je zelo resna. Te dni je šla študija NASA, ni edina, no. Ampak se je razgubila po svetu, kjer napoveduje kolaps Zahoda čez približno 30, 25 do 30 let. Nič novega. Ampak, da se NASA oglaša, pa da da to medije že nekaj pomeni, da se za tebe prebijajo. Ok, tretja kriza je prehrana. Prehrana, mi smo prebili milijardo lašnih lansk let in številka celovita narašča v svetu. Torej, lakota je že inštitucija postala. Ne? In tukaj pri hrani moramo podariti izjemno tveganje, kajti sodobno industrijsko kmetovanje je v bistvu kmetovanje z nafto. Tisto, kar moramo narediti, zakaj rabimo domišljijo za velike spremembe, vsi, kar vse tukaj agronomo ali ljudi, ki razmišljajo v smislu pridelave hrane, pa imajo doma kmetije, je treba vso domišljijo uporabiti, da gremo nazaj na sončni pogon, ki je zastojen za enkrat. In si ga ne bomo postili vzeti, verjetno, ne? Kajti kmetovanje z nafto je bil koncept elit v 70-ih letih. Moram povedati en stavek, ki ga verjetno poznate, ki ga je izrekel dr. Henry Kissinger, veliki strateg sveta, še danes, ki je star preko 90 let, da on nosi okrog, da kaj pove. On je rekel, kdor ima nadzor nad nafto, ima nadzor nad državami, kdor ima nadzor nad hrano, ima nadzor nad ljudmi, kdor ima nadzor nad financami, ima nadzor nad svetom. Ste videli, kako je globalizacijo definiral Možakar? Leta 1974. Nas je pa obljubljal, kako bomo globalna vas. Vas globalna, ja, z elito. To je globalni službi, ne? Torej vidimo, da je bil preskop na kmetovanje z nafto koncept elit, ki nam je dala utvaro večje produktivnosti. Danes pa vse kalkulacije v svetu, če gledate zadnje analize, kažejo, da je tako imamo ekološko ali biotsko kmetovanje veliko bolj rentabilno, kot je industrijsko agrokemično podprto. Kajti računi, ki jih delajo vodilne univerze v svetu, recimo kot je Cornell University, bom priporočal njihove spletne strani, ki je na vodilnih v svetu za kmetijstvo, pravi zelo enostavno, ne, v določenih modelih. Pri mešanju posevku z uporabo tradicionalnih znanj, vedenj, ne, in z nadgradnjo najnovejših spoznanj znanosti, kajti danes so strategi ugotovili, da je nekaj zelo pomembnega. Če gledamo zdaj Slovenijo, lejte, kako so naši predniki preživeli stoletja v tem prostoru? Pa so bile hude vojske, pa armade, pa poboji, pa karkoli smo doživeli, mrske hudega Slovenija skozi dala. Ne samo prvo, pa drugo vojno, pa delek se dogaja. Še hujš stvari so bile, ampak ljudje so znali preživeti, so uporabljali lokalne tehnologije, ki so bile lokalne vire, poznali so vsako drevo, vsako pet zemlje, kako preživeti v spremenjenih okoličinah, ko ni lahko. To danes izumira. Vsak star človek, ki gre v grob, samo nese ne iz čudovita znanja, ki bi jih mogli mi ohraniti in nadgraditi z najnovejšimi spoznanji znanosti. To je zdaj bistvo. Ne? Torej, ne, da se vrnemo 300 let nazaj, ali pa 200 let, kot neki ekonomisti tumbajo, ne? Ko porekajo nam. Enkrat so mi to rekli, sem z dvemi profesorji ljubljanske ekonomije soočenje na studiju v 17-ih, da vi ekologisti nas hočete nazaj spraviti v jame živeti. Sem rekel, ne, vi nas boste ekonomisti spravili v jame.
In vse kaže, da jim to uspeva. Ne? No, skratka, vidimo, da je tisto, ta spoj tradicionalnih znanj z najnovejšimi spoznanji znanosti, tisto, če razum pravijo te novi paradigmi, traditional ecological knowledge. To si dobro zapomnite, pa iščite vire, ker vidim, da je dosti mladih vmes. Ste zelo hitri na internetu. Torej, hrana je, če kaj zdaj gledamo naprej danes, industrijska prehrana, ta veliko serijska proizvodna hrane, izvira iz koncepta industrijske proizvodne iz 19. stoletja. Kajti, takrat vemo, da je bila industrijska revolucija in je človek uvedel veliko serijsko proizvodno tehničnega blaga. Začeli se je železnice, premog, se poznamo in silovita razvoj kemije in strojništva in ladjedelništva in tako naprej. Torej, ta koncept veliko serijske proizvodnje, ki je pol kulminiral s Fordom, ne, pa tako oči trak po avtomobili, ki smo danes so nam spremenili civilizacijo od avtomobili, ne, se je tukaj mikavno, da so pa prinesli na njive. Kot koncept. Sam pa se velika razlika je, ti postavljaš koncept v fabriki, ki je zaprti sistem, ali pa na odprt sistem kot je polje, ker se človek sooči ali pa konfrontira z naravo. Zato so mogli strategiji postaviti koncept te borbe proti naravi, kajti narava gradi na pestrosti, ne na monokulturah. Pejte na en travo, ki je še približno hranen, pa boste na enem aru najdeli 50, pa 100 vrst rastlin. Ali pa pogledajte eno monokulturo do obzorja koruze. Jasno, če imaš ti orjaško monokulturo, potem je kot prvo selekcioniraš določene hibride, da imajo največji možen donos, s tem, da je pride do genske erozije teh rastlin, nariš orjaško gojišče za škodljivce. Ker v naravi nimaš 5 hektarov, pa 10 ali pa 50 hektarov koruze ene vrste rastlin, ampak je pestrost. In pri tej monokulturi eksplodira reproduktivni potencial škodljivca in potem jasno koncept mora uporabljati kemikalije, da jih zatira. To je bilo teh strupih govoril, kajti poznamo štorije. Vse, kar polijemo, se vrne naše krožnike in ukazalce. V manjših dozah, ampak zanesljivo deluje. Torej vidimo, da ta koncept veliko serijske proizvodne danes doživlja krah v svetovnem meridu. Zato je taka afirmacija vračanja nazaj starih tehnologij, obogatenih z najnovejšimi spoznanji znanosti. Recimo znanost o življenju v prsti doživlja silovit razvoj po celem svetu. Mi smo znanost, pedologija in tako naprej, karkoli tega, praktično zna nekaj odstotkov tega življenja v prsti. Ne? Vemo pa, da je na eni kavni žlički prsti nekje 10 milijard biti. Ne? Torej sem več, kar je nas na planetu. Ne? Ampak v tem svetu praktično pojme ne. To priznavajo sami raziskovalci. Torej imamo rešitve, ki jih je ekosistem postavil in jih ne znamo uporabljati. Tukaj je jasno pri prehrani 80-90% vseh degenerativnih obolenj, kamor spada diabetes, rak in tako naprej, hormonske motne, izvira iz industrijske hrane. Pazite, te moram nekaj povedati. Mi smo se pri tej hrani industrijski odrekli nadzoru. Res smo v učinkovitost sistema, ki je bil ponujen, prepustili nadzor in proizvodno določenemu sloju, določeni stroki, ki je bila pač šolana za agrokemično intervencijo in se še past v megamarketih. Ta naša slovenska histerija, ki je trajala zadnjih 20 let, jedemo na vrn, da je kulminirala z neko izjavo, ki sem enkrat slišal po radiju, sem vrtil postaje in mi je neka oddaja bila nevedna, kjer je postaji in je ena gospa dala izjavo, ki me je pretresla. Takrat smo mi bili v špici potrošništva. Tam nekje 2006-2007. Rekla je tole. Lačni pa že ne bomo, bomo pa nivo prodali. Prej, te bi se skoraj zaletil. Torej, ne bomo odločili pridelavati svojo hrano, da ne bomo lačni, ne mi jo bomo prodali, da bomo šli v market. Sem rekel, a tle smo padli, ne? To glede, smo padli lesnica, nive, nivske površine, pomeni potrošnja v nekem mega marketu več kot to, da je
ker lahko kraljica na svoje zemlje, kaj ti danes je zemlja zelo dragocena dobrina. Vedno bolj, tudi nas se vračajo ti časi, ne? Zdaj govorim nekaj pomembnega. Lejte, mi smo v Sloveniji imeli prok 74-75% samo skrb, recimo nemo za koronu 75%, nekaj v 80-ih letih, 70-ih letih. Potem, smo, ko smo mi padli, bo to svojo samostojnost, pa ko so prišli v marketi, pa vsaka vas ima danes tri markete. Bude vidimo, ne, se peljem po Sloveniji veliko, pa vidim, da tudi korporacije obvladujejo trgovske verige. Mi imamo danes, če gledamo samo sadje pa zemljavo, nekaj 35%. Te samo oskrbe, dve tretjini hrane uvažamo, dve tretjini, v vrednosti skoraj 2 milijarde evrov vsako leto. 2 milijarde evrov. Torej, da ne bo. Ogromno, ogromni potencial zaslužka za nas, Slovence in Slovenke. Ne? Torej, mi smo skozi to noro potrošništvo pozabili tudi, da je demokracija odgovorna, odgovornost. Ne veste, kaj je demokracija? Ni svobodna izbira v mega marketu, kaj boš kupil, pa tudi ni svobodna izbira pri 200 telemahovih programih, kjer program boš gledal. Mi smo pozabili, da je demokracija nekaj drugega, zdaj pa danes nimamo. Vidimo, da se skozi hrano ponavlja še kaj drugega. In zato so te redefinicije nujno potrebne. Torej, tisto, kar me je najbolj prizadelo pri teh podatkih, je to, da smo v zadnjih 10 letih v Sloveniji izgubili 13 tisoč, torej izumrlo, 13 tavnih malih kmetij. Nepovratno. In sem tudi Židana vprašal, sem rekel, imate program, da boste obnovili te male kmetije, ki so bile temelj samo oskrbe na naselju. Ja, kako, ne? Jaz je bilo, imate program, ne? Uničnosti, ne? Z priseganjem na večnost megamarketov. S tem, da zdaj bi podaril nekaj, ne? Globalni prehranski sistem je tip razpadl. Koliko je finančni? Razpadl nenajavljeno, nenapovedljivo, nepredvidljivo. Analitiki v svetu govorijo, da bo sledi naslednji razpad. To je razpad prehranskega sistema. Zdaj si pa predstavljamo, božičkanje po marketih slovensko, kjer smo otroke na mesto v naravo začeli voziti tudi markete, soboto pa na delo ne zlet, s tem vrednotam vred, kaj ti ugost, Bog pomagi, ugost do se bore, so klopi, so borelije, so meningiti, so stekle lisice, so bokovi, so medvedi, so garje in so, kaj še? Ris. Še kaj, ne? Gost je pokrajina smrti in grozi. Ok, mi ga delamo na zabavno zgodbo, vse poznate v bakterijah, ne? Smo priča tem reklamam vsak dan, kako iz strnične školke lezejo ven po šasti, ki hočejo držino pokončati. Lezejo, ne? In potem tisti bebel tam, ko mu da modra ženska plastično ročko, zlije tisti muskula not. Da pobije tiste bakterije, ne? Ampak ti strupi končajo v čistilnih napravah, ki jih zadeverki z dragimi denarji gradijo občine in pobijejo tiste bakterije tam, da nam nadelajo čistilne naprave, da pa dobimo spet vse svinorijo nazaj v krožnike in kozarce. S tem, da je analiza, ki so v Angliji delali kot intermeco, ugotovila, da je ko so imeli, mislim, da je bilo 160 družin, en mesec dni brez kemije v stanovanjih, to so bili prostovoljci, lahko so pravili samo detergent za ročno pomivanje posode, pa sesalce. In potem so prišli mikrobiologi pa je na mestu, pa je malo vzorce v stanovanjih in so ugotovili, da je tam za robom skretne školke, ki je bila čiščena samo za izplakovalnjem vode, 300-krat manj bakterij kot na daljincu, mobitelu, ali tipkovnici računalnika. Ampak jaz nisem slišal reklame, da bi polival ali pa namakal tipkovnice pa mobitele v razkožilo, pač pa vsi zlivajo v tist grozljiv skret, kjer ga lezejo po šasti. Vidimo, kako smo postajamo žrtev
Kakšen bedastih reklam, ne? Še ena za intermeco. Res je, da postajamo država napihnenih žensk. Tukaj vas je napihnenih. Smo te reklamo napihnenih? Ja. Ula, ki je jogurt, tak ni napihnena. Nesrečna kolegica zraven je pa napihnena. Ker danes je telo po kalifornijsko zelo pomembno, ne? Bolj kot duša, ne? Pa duh človeka. Potem ula drvi, tako je tudi ona jogurt, ko bo da ne bo napihnena. To je prvi del zgodbe. Zdaj pa paste, potem sem jaz stojil en mesec pa pol nazaj, da je sodišče v Los Angelesu kaznovalo Danone, vemo, kaj je Danone, za 38 milijoni dolarjev kazni, za te lažne reklame. Pa sem šel pa gledati, kaj je not. Veste, kaj je tih jogurtih not? Odvajalo. 2 grama odvajala in ko papaš jogurtka, se lepo posirješ, ker te sčisti. Ne tol, točno fajn je odmerjeno, ne toliko, da dobiš driska, ampak toliko, da te požene. Zdaj jasno, te ladies so napihnjene zaradi industrijske hrane. Ne? Mi vemo, da veliko sedenska proizvodna mesa na velikih farmah, tretma za antibiotiki, da meso polno postankov antibiotikov, da so jajca ravno nafiljena z antibiotiki, tra-la-la-la-la, in mleko tudi. In če mi te antibiotike skozi ingestiramo, ne, nam lepo sterilizirajo, do, več ali manj potočijo, še ves smo floro, ki je v temelj našega zdravja. Ne? In ko imamo probleme z bakterijam, se ta flora malo premakne v smer, v njih kamečke več plinčko proizvajajo. In potem malo poprdevamo tako. Torej smo napihnjeni. Ne? Vidimo, da je pol industrija radi odvisnost od tega. Ti moraš skozi to jesti, ki se ti ne nekaj skozi napihne. No, to sem povedal kot štorijo za Relax. Ok, torej hrana nekako 90%, 80% degenerativnih obolenj. Zdravje. Znanost je tako napredovala, da praktično ni več zdravega človeka. Ne? Danes medicina rabi našo pomoč, kaj ti postala je sužna big farme, velikih korporacij, farmacije. Doktori niso več svobodni, kaj ti 80-90% znanja za raziskave v medicini kanalizira farmacija, ki pa ni cilj, da smo mi zdravi. Dajte mi. Kronično bolan državljan je idealni potrošnik. Če je premalo bolnih, si zmislijo nove bolezni. Vse jih poznamo zgodbe o ptičja gripa, prašičja gripa, taka grande scene. Potem imamo holesterol, histerijo, kot jaz pravim, ne? Pa krvni pritisk je danes že 130, je že prevelik, torej skratka, vsi parametri padajo, ne? Bom povedal samo pri holesterolu, zgodbica z Nemčije, v starih enotah, ne? Bilo takole, 120 je bilo vrsto let zgorna meja obeh holesterolov, govorimo o starih enotah. In šla še tako intermeca farmacija, da bo odprla problema v medijih, dokaj nima patentiranega zdravila, ki deluje. Torej, mora res trg za prodajo. In ko so imeli patentirano aktivno snov, ki je zbijala krvni holesterol, so odprli problem holesterola. To je sploh ni problem. Kakšen holesterol? Kako je to? No in zdaj jasno, veliki kongres je bil, te klasov primarije in take ugledne doktorje, ki so se učena popraskali po glavah in so ugotovili, da je pravzaprav že, da ni nevarno 180 enot, sem se zelotil, ampak da je že 120 enot obeh holesterolov nevarno, torej so dozo spustili in so s to telovadnico dobili v Nemčiji, reci in pisi, piši 22 milijonov novih pacijentov. Un, ki so imeli prej 170, 150, 140, so bili vzradi, ne? Butanon pa nič več, hiter kurc, nije, ali to pa rupnel, kar infarkt, kaft, kar krudim, ne? In no, tako se delajo nove bolniki, ne? In mi nasedamo in potem imamo revije za sveti in
Skratka, zdravje je postalo biznis. In zanima primerjava v procentih. Poglejte, kolikor je šla cena hrane dol industrijska, zdaj le govorim podatke v Angliji, ker bom zdaj le Angliji omenil, torej Angliji so vrsto let plačevali približno 15% družinskega proračuna za prehrano štiričlanske družine, za zeleno revolucijo je ta procent padel na 15, na 5. Prehrana se je pocenila za Angliže. Mi imamo, 18 do 20% naš delež v slovenskih razmerah. Ne, torej oni imajo glede na plače poceni hrano, bliž bolj kar ni. Ampak zanimivo, da se pa delež zdravstvenega stroškov zdravstvenega sistema in iz 5 na 15. Tukaj se je hrana pocenila, se je zdravje poslabšalo. Ne? To so radni podatki z Anglije. Zdaj jasno, peti del so klimatske spremembe, kot začimba vsega tega, in s tem bi tale del zaključil, vidimo pa nekaj, da je hrana v jedru kriznega dogajanja. Torej vidimo, da na hrano vplivajo in klima, ima vpliv na zdravje, energetska baza, civilizacija in ekonomski sistem. Hrana je v jedru kriznega dogajanja. S tem gremo lahko naprej. Ne? Smo nadzor nad hrano pa proizvodno hrane prepustili drugim. S tem smo se podrekli velik del odgovornosti svojega življenja, kajti veste, kaj veljajo stara rekla? Ne? Hindujci so rekli, si kar ješ. Hipokrates, da je bo hrana tvoje zdravilo. So pomembne modrosti starih prednikov naših. Ne? Me je zelo všeč kitajski pregovor, tudi staro reklo, ki pravi, da bo svet varen, ko bo kmet zdravnik, ko bo zdravnik učitelj in ko bo učitelj kmet. Mislim, da ste prepoznali sporočilo. Ko bo kmet zdravnik, pomeni, da bo kmet proizvajal hrano, ki nosi zdravje. Ne pa, kaj nosi bolezen pa smrt. Ko bo kmet zdravnik, ko bo zdravnik učitelj, pomeni, da bo zdravnik učil, kako živeti, da boš zdrav. Ne da bo prodajal recnije na kilažo, pa dobil fotosafarje pa safari v Afriki od korporacije z nagrado, ali pa Karibe, kongres na Karibih, 14 dnevno, ne? Ali pa 3 tedenski, ne? Kot se danes dogaja. Ko kmet zvonik, ko bo zvonik učitelj, ko bo učitelj kmet, pomeni, ko bo učitelj učil naše otroke, kako preživeti v spremenjenih okoliščinah z opravilno sposobnostjo. Zdaj smo mi celo generacijo v Sloveniji izgubili za računalniškimi zasloni. To so otroci, ki niso sposobni nobenih opravil fizičnih. Pazite, zelo se je to silovito vrača. Torej, v tujini so reforme izjemne v šolah, ki se vračajo tradicionalna znanja, ročne spretnosti. Kaj se dogaja, recimo, ljudje, ki virtualni svet mešajo z realnim, izgubljajo stik z realnostjo, sprejemajo napačne sklepe, napačne zaključke v življenju in so predmet fatalne manipulacije preko mas medije, kar se vsega izvaja. Ne? Torej, govorimo o kriznem dogajanju, o tem, kako zapoviti ogen. Tako zvrtati lukno v posle vsak. Osnovne stvari preživete na rest in znat, razen pri tabornikih tega ne več ni. Torej, nadzor nad hrano, pomik v globalne fantazme. Ne? Sem prej govoril globalizacija, ko sem prej govoril konceptu Henrya Kissingerja, kako je globalizacija definiral. In danes je paradigma vračena na lokalno raven, torej vsta srajne, ki je na globalni ravni, lahko rešimo samo na lokalni ravni. Vseh 5 kriznih paketov. Torej mi moramo rešiti na lokalni ravni vprašanje ekonomije. Kako organizirati ekonomijo na lokalni ravni? Mi moramo rešiti vprašanje energije na lokalni ravni, kako se oskrbiti za energenti, ki so
tukaj dostopni, ki so tukaj možni, kako je nadgraditi tehnologije za največjim spoznanjem znanosti. In moramo uvesti lokalno pridelavo hrane in preventivno medicino, preventivno zdravilstvo na osnovi lokalnih virov. Kajti jaz sem vse skupaj to prilagoditi na spremembe klimatskih dogajanj. To je bistvo, ne? Jaz te bo zelo nekratko pravim, kar je zasrano globalno, bomo morali rešiti lokalno ali bo pa se orang srajeno. Kajti nihče ne bo pomagal nič. Jaz sem ravno nas en članek pisal v ob svetovni dan vode, ne? Smo meni reviji prosili in če bomo mi v naše recimo vodne vire zastrupili, ne, kaj nam bo pomagal NATO pakt, nam bo Brusel pomagal, kdo? Nihče, briga njih. Ali bomo vodo kupili, kje bomo kupili? V plastenkah, ki je 2000 draže, kot je voda iz pipe in tako naprej. To je lahko bodna muha na morju, pa trajna oskrba z neko snovjo, ki je nujno rabo, da sploh preživimo. Ne? Torej vidimo, da gre za lokalno ekonomijo in tukaj je tudi to, kar je organizator danes dal v razglas. Bom povedal pa celo zgodbo, pa ne bo to moto tega. Torej, lokalna oskrba s hran, jaz sem to dal geslo, od vil kmeta do vilic meščana, ali pa tistega, ki nima zemlje, kako po temu rečemo, prinaša 4-5x več dohodka kot katerakoli druga gospodarska dejavnost. To so analize zun narejene. V Ameriki, v Angliji, v Franciji, v Nemčiji. Slovenija tega tako imena dela, ki ne znajo računati. To je zun, to so podatki. Torej, namesto da 2 milijardi državnega denarja porabimo za to seminarijo, uvažamo v bokve od kje, koliko je to delovnih mest tukaj lahko odprtih, zdravo, lokalno, pridelno hrano. In ko sem jaz delil analizo, kaj otroci jejo v Mariboru, ko smo delali lepe kao, s tem začel to zgodbo, smo ugotovili, da je 58% te hrane preko kontaminirano z ostanki pesticidov in da večina te hrane prihaja z Padske nižine, ki je najbolj kontaminiran del Evrope. Strupi. In to naši otroci jedo. In jaz sem rekel gospodom, to je zločin nad otroki. In to od tega stran gledati in staviti na to, da tukaj pa mora biti sistem naročanja, javnega naročanja, tako da bo najcenejši prišel v izbiro, da je najcenejši bo pač dobil po zmagu na konkurenčnem boju, pa meni dovolj bi si ta konkurenčni boj, če da ne otroci umirajo za diabetesom in za rakom in za levkemijam pri 5-6 letih, kot se danes v Sloveniji dogaja. Sam tega ne boste v medijih brali. To je tabu tema. Ni statistike vodeno. Namenoma ne, ker smo kao premehna populacija, da bi bili statistično signifikantni. A je to odgovor na otroke, ter njihovo uvoljevanje? Tle bi sam nekaj povedal, da so štandardi narejeni na odrasle. In če gledamo matematiko drugega razreda osemletke, če mama tehta 64 kil, pa ima ingestijo 2 kili, od njenega otroka 8 kil, pa ima ingestijo hrane in vode 1 kilo na dan, je razmerje med težo in ingestirano hrano oziroma vodo 1:4. Torej, otrok kasira 4x več strupovno enoto teže kot njegova mama, če isto jesta, pa isto pijeta. To je toksikologija, abecija je toksikologija. To je odgovornost teh obovih otrok. In obljevajo, ne? Zato, da veljajo neka tržna ekonomija, neka nevidna roka. S tem, da mi plačujemo strahotno razliko v ceni energije. Ne? Lahko reče, ja, ta hrana je draga, ona je cenejša, moramo najcenejšo imeti, samo vso razliko v ceni preplačamo z zdravjem in še s kakšno drugo. Drugim z uničeno prstjo, z uničenim zrakom vode, naprej, ne? Torej vidimo, da so tle toksikološki problemi izjemno resni. Zdaj bom pa prišel na to temo, ki je nosilna. 5 let nazaj se je začel tale EPK, Maribor, Evropska predstavnica kulture, no in
vodja četrte skupine, dr. Marta Gregorčič, me je povabila zraven, to je bila velika gneča. Mislim, ti si te zadnji revčki, ki so imeli socialne probleme, pa ekologijo, ker tam prve tri skupine so le grande, mega predstavne, koncerti, drame in tako naprej. Tam so bili te dragi, ne? Mi smo tam krampali zadnji, ne? Ampak nič kudega, super je bilo. Bila je prilika, da smo lahko nekaj spalali. No in rekel, imaš kakšne ideje, sem rekel, ja, samo oskrbo Maribora, idemo probati. Po vseh teh marketih, po vsej tej histeriji potrošništva smo si zadali pole, če je to Maribor, vzeli smo en segment ven, to je tezno, z zaledjem. Tam je tudi Jurovski dol, pa gor do Lenarta. No in, če se pri otrocih. Dve veliki osnovne šoli in trije vrtci. Tam je bilo okrog 600 otrok. In koncept je bil tako narejen, ne? Torej, te otroci so jedli uvoženo svinarijo. Dajmo probati aktivirati lokalne male kmete iz tega zaleta 20 km ven. In začnemo s kruhom. Kaj smo ugotovili pri kruhu? Da je kmet dobil za tono pšenice v zrno, takrat 120 evrov. In ko smo preračunali, koliko kruha se speče s tone pšenice, smo ugotovili, da starši tih otrok plačujejo razliko ceni 12 do 14 krat. Krat! Pa smo lahko rekli, ne, kmetom, ko smo sedeli veliko ur skupaj, pa se pogovarjali, nekaj so odno malo konzervativni, drugače ne preživeli tega srajna vsega, ki ga imajo, v vsakom sistemu posebej, zelo dobro ročno, hvala Bogu. In so oni dovedeli, tukaj v bistvu je na prostor, če oni kupijo mlin, pa oni imeli v moko, tisto 120 evrov zrno, pa če oni zaženejo par kmečkih peči in si nabavijo dva stara grabna kombija, da njihovi otroci, ki so bili brezposelni, vozijo to hrano, ta kruh otrokom v tezno. In ko se to zalaufilo, smo gotovili nekaj. Da so kmetje trikrat več zaslužili in da so starši plačali polovico cene kruha. Torej, še enkrat se ne je bil kruh, kmet je pa trikrat več dobil. In je stekel. Stekel je na kruh. Ne? Torej, vse mora biti v živo. S teorijo, ko se izračuni, ne gre. Torej, otroci, je bilo treba jasno, da starši se pogovarjati, mi smo imeli predavanja za starše o zdravstvenih tveganjih industrijske hrane, so se starši zgrozili, kar pojme nimajo. Takšne so bolezni, ki so povezane z uvoženo svinjarijo. In ko so to zvedeli, so začeli zahtevati lokalno, svežo hrano. In tako je stekel. In poleg tega je bilo treba tudi otroke nekako pripraviti na ta premik. Šolski vrtovi. Torej, šolski vrtovi kot učilnice na prostem. Ne tako, zdaj v Sloveniji se dogaja razmoževanje te zamisli šolskih vrtov, ampak mene je nekaj hudo, predvsem tem, veliko je teh aktivistov, ki to grejo v to smer, veliko šol to postavlja, ampak šlo se v tem, da ni učnih programov za ta vrt, kajti izum poteka tudi paradigmatski premik, ki sem bo nas govorim te novosti sveta, ki se imenuje ecological literacy, ekološko opismenevanje. In ko sem jaz učitelj imel na takih seminarjih, sem rekel, lejte, a ugašate luči? Ja, ugašamo. A zapirate pipe? Ja, zapiramo. A ločno zbirate odpadke? Seveda. Sem rekel, nič niste naredili. To je nakladanje, to je srajno, nič. Ker ti ekologija je odnos. Ne, da ti narediš tri stvari, predpisane, potem si zelen, pa si uspešen, pa si krasen, pa imaš neko zastavo. Ni nič. Ekologija je odnos do narave, odnos do človeka. To gre za paradigmatsko in obrat, ne? Torej, smo tu za otroki, mi je šolski vrtovi, ki so imeli program narejen tako, da so vsi celotni predmetnik iz programa osnovne šole je bil del pouka na vrtu, tudi matematika, fizika, kemija, biologija, zgodovina, zemljepis. Ali pa v gozdu, ali pa v reki. Torej, ven iz učilnice. Praktična znanja, uživo, v stiku z naravo. In verjete mi, odziv otrok je bil neverjeten. Od vrtcev
so bili tako luškani, da, da nismo mogli verjeti, z vzgojiteljicami vred, do osnovnih šol vseh razredov. Skratka, otrokam je nekaj ukradeno, kar jim je po naravi bilo v njih. Smo jim ukradili in namestili ta pravljični svet za ekrani. Jaz nisem proti računalnikom, prav me razumite, sem proti temu, da veste, računalnik je tako kot ogen. Imamo lep pregovor, pravi ogen je odličen pomočnik pa slab gospodar. Zdaj, če znamo upravljati ogen, nam bo krasno pomagal. Če nam pa zagospoduje, bomo pa zgoreli. Isto kot Twitter. Če nam zagospoduje, nas bo uničil. Ne? Stroj, mašina. Stanemo sužni stroj. Ne? Ok. Torej, šolski vrtovi kot ecological literacy, kot opismenevanje, stvari so se kar odpirale. Potem smo gotovi, da so ljudje brez zemlje, ki živijo v blokih, radi imeli svoj vrt. In sem jaz gledal, kako imajo to v svetu narejen, in smo ugotovili, da smo itak predlagali tem ljudem, tako se je prijavilo preko 200 družin na prvi hektar, kajti na en hektar je približno 85 vrtov, površine tam okrog 110-100 kvadratnih metrov, kar so ocenili za njih dovolj. No, skratka, ne tako, kaj je Ljubljana, ima individualne pogodbe z vsakim posebi, ne, ki se bo itak pol med sabo skregam, ki se sploh namarajo, ampak so se ljudje odločili za društvo, ustanovijo društvo, ki ureja med sebojne odnose, izstop, vstop, društvena pravila, društvene življenje, izobraževanje, izlete, žurke, predavanje, karkoli od tega. Ne? In to je bil naslednji paket. No? In jasno, na koncu so prišli po meni do semen, stare tradicionalne varietete. Mi smo jo v tem euforiji dopustili, da je ob izjemni biotski pestrosti v Sloveniji, da nam izumre okrog 85% vseh starih sort. Pa še to smo imeli lanski poskus Brusa, da nam ukrade stare sorte z tisto modifikacijo direktive glede semenskega materiala. Lansko smo imeli kar tri udare, se spomnite. Prvi privatizacija vode, pa smo imeli poskus privatizacije semen in potem še posiljevanje z gensko tehnološko spremenjenimi rastlinami iz Amerike v Evropo. Skratka, dum je delali, ne? Ampak nesrečo se je nekaj zgodilo, ker ni bilo medij. Torej, kot prvo, mi smo to, kaj se dogaja v Bruslju, zvedeli, to je sramota od avstrijskih aktivistov, s katerimi smo povezani, pa z Nemci. Kajti, vsi te pizduni pri nas so bili tih. In naši evropski poslanci, to si zapomnite, kot je volili. Da so bili tih korit, kaj se v Bruslju dogaja. Niso povedali nobenem, ne ljudstvo, ne novinarjem, nič. Da smo mi mogli od tujcev zvedeti, smo potem obvestili naše novinarje, ki so ljudi skupili, hvala Bogu, še, da so še skučili ljudje. Lahko pa ne. No, skratka, takrat se je pa zbrala 14 stavnih podpisov tudi pri nas, v Nemčiji, v Avstriji preko 2 milijona, no in tle se je pa rodil evropski državljan. Povezali smo se in se uprli. Prvič v zgodovini Evrope se to zgodi. To je zelo pomembno, veste. Zdaj smo bili vsak v svoji državi zaprti, smo se s temi debili bockali, ne? Vsak zase, zdaj smo začeli nastajati evropski državljani. To je pa nova kvaliteta, ki daje upanje. Torej, to je bil pilot, Maribor. Moram reči, ko sem imel zagovor pred tistim bordom, gor čist na vrh, ne? Da se jim od višine vrti, so rekli, kaj pa vi, gospod Komar, predlagate, sem rekel, samo oskrba teznega, ne? Ho, so to pa kmetijstvo, kakšna kultura je to? Sem rekel, kaj? Sem rekel, kmetijstvo? Ne, sem rekel, to je vrhunska kultura. Koga? Sem rekel, lejte. Prvič je to, ko je evolucija človeka in kulturnih rastlin. Kultura in rastline so, ali pa so kulture, zato je to kultura, ne? To je kultivacija, negovanje, to je vzgajanje, ne? To je stik, to je odnos. In ko je evolucija človeka in kulturnih rastlin, ki so nas v slovenskem prostoru oblačile, hranile, zdravile in dale gradni material, nas hranile, imamo tradicionalne recepte kot kulinariko, kulturo prehranjevanja, imamo obrede za mizo kot kulturo vedenja nekako, imamo konc koncev kulturno krajino, ali pa hamburger po krajino. Ne?
Veste, kaj rekam, da koruza do obzore, pa potoki v ravnanju ga kanale so točni, ne? Pa hamburger potem. Ampak mislim, da je slovenska kultura ta je precej lepša. In lahko ponudimo tujcem kot delikateso, če bi znali prodajati. Vse kot turistična dežela, ne? Ampak, na žalost, imamo tudi tam problem. No, skratka, vidimo, da... Ampak, kaj sem vam reči? Je, meni bo vedno vodilo angliški nacionalni program samooskrbe, ki si ga pogledajte, zašto sem na internetu, ki se imenuje Food 2040. Samo to otipkite, pa ga boste dobili. Skrajšana verzija in daljša verzija. Angliži so začeli program leta 1.1.2011. Jaz sem jih nasrečal vklopljeno v njihovo mrežo, že tri leta prej, sem spremljal, kako so ga pelali. Torej, Anglija, ki je v štartu imela takrat, ko je začela okrog 70% samooskrbo, to je še enkrat večja problem, je začela program, s katerim se želi do leta 2040 približati 100% samooskrbi. Približati. Predvsem v energetskem smislu, torej kaloričnem. Jasno, da ne moš imeti v Angliji, ampak pa nas tu zim, sred zime, ne vem, kumaro, če ni pripeljana z Maroka ali pa ja, itak iz Italije ali pa iz rastlinjakov dol iz Španije, ampak da se sezonska hrana, ki so naši predniki obladali, tako skoraj 12 mesecev preživeti za lokalno predelano, iste angliški v to smer. In ko so postavili ta program, so šli celotno verigo, od šol, izobraževanja, torej vrtci, šole, izobraževanja, šolski vrtovi, lokalna skupnost, občine, vse je bilo zajeto, no, fakultete, srednje šole. In so rekli tako, osnovna šola mora biti vrt, srednja šola mora biti kmetijo, svojo kmetijo, ki jo šola kup. In imajo tam učne ure, fakulteta mora imeti posestvo. To je del programa njihova nacionalnega. Ne? In ne izvaja. Izjemno zanimivo za videti. Hočem povedati, da ena visoko urbanizirana Anglija, ne, se to gre. Američani, ki je počela kriza 2008, vse tega, veste, v medijih ni, ne? Pa nas so bolj pomembne stvari dolgo jutro zaprt. Ampak ovo so dolgo, ne vem, minister, ne vem, da je za 5 mesecev. To so pa bistvene stvari za preživetje, veste. Torej, Američani so imeli že v prvi vojni, po drugi vojni program, ki se imenoval Gardens of Victory, vrtovi zmage. Bom povedal primer iz druge vojne, torej, ko je sem imel preko 2 milijona vojakov na frontah izven Amerike, in so te vojake dobili dodatno hrano in so angliški podoben program Gardens of Victory, so vsaj za Američane, imam natančne podatke, zagnali preko 10 milijonov mal večjih vrtov z zelenjavo posadjem za oskrbo vojske zunaj. In ne boste vedeli, leta 2008, ki je počela v Ameriki kriza, so ta vojaški program obnovili in se ga preimenovali v Gardens of Survival. S tem so vključili tudi urbane sredine, torej prazne prostore po mestu. Gardens of Victory, Gardens of Survival, pa recimo ta program Food 2030. Moram reči, da sem spremljal, to je bilo v Mariboru uporabnega polovica angliškega programa direktno. To, ki je bil dodelan, postalo ni bilo uporabno, ker so bile angliške specifike, ker ne moš kar copy-pastati vse iz tujine k nam, bi treba preveriti, kaj je sem paše, kaj pa ne. V naši politiki bi zbidno, da vsi copy-pastati diplome, ne, to je folklor. Pa teh streh so resne, da ne moš podelati, ne. Torej vidimo, da Maribor tu vse teče, se razmnožuje v mlade, tam bo zadrgo, stanovila nova. Ampak što se ima potem v nadaljevanju? Torej ni bilo elit kasneje, ko je pa 7 županov zgornje savskih občin, torej Bled, Bohen, Radovljica, Žarovnica, Dolje Mojstrana, pa še tam Jesenice,
so rekel, mi pa ravno tako radi imeli, kot je v Mariboru. Pa ste sedem županov, ne? Sosedov, župani se dobivajo vsake tok meseca na koordinaciji neke mikroregije in to je kar pogosto običajo očitno v Sloveniji. No? In jaz sem tam župan je bil tri ure, sem povedal izkušnje iz Maribora, in so rekel, mi gremo tudi do to. Potrdil. Zdaj bom ta koncept vam povedal, ne, ker mislim, da se bi tega lotili v tem območju pri vas, da je idealno, da je več občin skrb. Tako, en taka mikroliga, ki gravitira v en prostor. In tukaj, če vsaka občina, kot je recimo v primeru Gornje Savske doline, ne, ki je bilo sedem občin, je za zagon celotnega projekta je vsaka občina dala 1000 evrov, pa kaj pa je to eni občini 1000 evrov? Nič. Ampak zakup je ta dar dobila razvojna agencija za Zgornjo Gorenjsko, je bilo 7000 evrov in se je lahko projekt začel. Jaz sem takoj rekel, da nujno potrebujemo agronomko ali pa agronoma, kjer je treba zelo intenzivno delati s kmeti. No, in tam so se, pardon, gori. In torej so kmete prišli na štiri lokacije, iz tega območja, pa z tega, pa z tega. In kjer je bilo predstavljeno možnost, da oskrbujejo šole in vrtce in javne zavode z lokalno pridelano hrano. Predstavljen je bil model tako. Zdaj bom pa povedal eno stvar, ki se je dobro zapomnite. Torej, tukaj se jed tržno ekonomijo ni šans. Je brez smisla, zakaj? Poglejte. Izhodišče je poraba šol, torej po šol in vrtcih, po mesecih, kaj otroc pojedo, januar, februar, marca, april, maj, junij, struktura te hrane po popričnih jedilnikih, ki se nahajajo. Ne? Torej, nekaj let nazaj se vidi količinska poraba določenih artiklov ali pa pridelkov, kot temu rečemo, in potem se to prestavi na njive, me razumete, v teh razmerih. In delo agronomke je bilo ravno to, da je vsako kmetijo posebej obiskalo. Kaj ti kmetje so vstopali z različnimi površinami. Jedne še od hektarom, en spol hektar, en zemi hektari, to je odprto. Edino dogovor je bil, da manj kot 2000 kvadratov ne. 0,2 hektara je pa spodna meja. Ne? In potem jasno te pogovori agronomke z vsemi kmetijami, ki so izrazile voljo, da začnejo, je upoštevala njihova znanja, njihova nagnjenja, njihova tradicija, njihova, kako temu rečemo, pa njihove želje. In zdaj je potem kultivacijo podelila med kmetije v triletnem kolobarju. Ta triletni kolobar ne samo zaradi tega, da je krog zaprt biološko, ali pa zaključen, da je nov cikl, ampak tudi zato, da se paritetni dohodek, kot pravijo agroekonomisti, nekako izenači. Skozi triletni kolobar, približno vsak na kvadratni meter približno velik dobi. Ne, kajti tukaj, zdaj reč kmetom, delite kar šte, potem povedi, da je vse, ker bomo imeli vsi paradajz, na koncu imeli 5000 ton paradajza, pa nešto zelo. Minem, cilj je pa, da otroke prehraniš. Ne, in prehrano otrok pomeni, da bo vse naprej prodano. Cene pa dogovorjena. S tem, da jaz sem dogovorjena cene je narejena tako, da je agronomka izdelala kalkulacijo za vsako kmetijo v sebi in so prišli z lastnimi cenami. Torej, vedeli se, kje ima kmet ničlo in vedeli se, koliko profita je lahko nov. Torej, te kalkulacije so bile narejene. In kaj se je zgodilo, kar je neverjetno, ko smo imeli pa sestanke z organizatorji prehrane, smo ugotovili, da je lokalna obdelana hrana cenejša kot uvožena. A ne boste verjeli. Mi smo se pa bali, da mrde draže, kot nam trobijo, koliko je slovenska pridelava draga. Sploh ni res. Jaz sem že prej pri kruhu povedal, koliko si odščipnejo za svoje riti, ne, nekateri. Torej smo videli, da je trolitni kolobar in program na kmetijah in jasno, zdaj le bo Zgornji Gorenjski, tole celo zimo je potekala, to je lanski štartalo spomlad, so potekala izobraževanja kmetov vsak teden za tehnologije
Torej, ona je predavala pač vse tehnologije pridelave za, kar se bo zdaj, se že seje in gre že zadeva na nive in da se zdaj začne tudi oskrba šolnih vrtcev. Jasno sledijo bolnice in hoteli in tako naprej. Torej, lanski je bila Gorenjska organizirana, itak smo spet šli naprej starši do šol, ne, ko so starši začeli zahtevati lokalno hrano za zdravje otrok, ko se jih osvesti, potem steče nedostan organizacija kmetov, potem bi še nekaj podaril, da ni šlo za to, da bi ja pri voli kmetov stanovali novo kooperativ, novo zadrugo, ampak so najprej vprašali obstoječo zadrugo na tistem teritoriju. Zanimivo, da večina tih primerov, te stare zadruge niso imele interesa. Vključijo to dejavnost in so kmetov ustanovili svoj kooperativ, nov. In se je pojavil problem, jasno, garanciji za financ in tako naprej. No, mi smo to na Gorenjskem rešili z Loško zadrugo, Škofja Loka, ki ima, mislim, da preko 600 kooperantov, torej preko 600 kmetij v članstvu, ima izjemno mlado vodstvo, izjemno pozorno na to in ki vidi priložnost v tem in je pripojilo to zgornje gorenjsko enoto pod dislocirano enoto z rokom enega leta, da jim servisirajo komplet logistiko in komplet finance, torej računovodstvo, knjigovodstvo in tako naprej, bančne garancije in tako. Potem se ne pa kmete sami odločajo, ali bodo pristopili kot samostojna enota v ta sistem, ali ostanejo samostojni naprej. Ampak pomaga se jim shoditi. To je pomembno. Torej, tudi če bi se tukaj tazga zgodilo, je lahko še vedno Loška zadruga serviser za tisto leto. To bom zgodilo njihove direktora, ampak je to ena redkih zadrug, ki doume, kakšen pomen je to za Slovenijo, ta lokalna oskrba, da ena tudi tržna, bodo tako govoriti, priložnost za reševanje preživetja malih kmetij, predvsem malih, nekaj te velike kmetije so itak specializirane. Tle bi še nekaj podaril izkušnjo Anglije, torej oni so v tej tranziciji samo oskrbe šli tudi v zmanjšanje živino reje. Formula je zelo enostavna, gledajte. Vi za eno kilo govedine potrebujete 20 kg žitaric. Koliko ljudi prehranite s kilom masa, koliko ljudi prehranite z 20 kg žitaric? Zelo enostavna formula. In zato je, itak, če dvoje vrst agronom te kalkulacije pozna, če primeramo recimo zdaj prirejo rib, kokoši, prašičov ali pa govedin, govedin vidimo, da malo pregoveja prireja najbolj neugodna v smislu razmerja input hrane pa output mesa, kar tudi zaradi okostja, statusa živali in tako naprej in notranjih organov, koliko je splen mesa je pri govedu najslabši do vseh teh živali. Torej vidimo, da ta formula je gležet pognala v to, da so začeli zmanjševati črede in povečevati površine zelenjave. To sem jaz prej govoril, da gre za temeljni cilj, da je populacija energetsko prehranjena, da dobi dovolj kalorij na dan, da lahko mir preživi. Ne, in itak vemo, da je sodobna veliko serijska proizvodnja mesa, velik problem v svetu. Ne. Recimo pri globalnem ogrevanju, gospod Al Gore, rohni proti človeštvu, niti ne omen pa milijardo 200 milijonov krav, ki zriga tok metana, da ima to hujši, to plavetni učin, kot vsi avtomobili pa avioni na tem svetu, ne? Tukaj se je kar ena novinarka zmotila, ko mi ni dobro poslušala, pa je napisala, da tok metana krave se sprdijo, ne se ne zrigajo, ne? To iz vampa, ki metan tam, ne iz anusa. Ali do to je bilo nacionalke, pa da spušajo pline. Skratka vidimo, da ta kratka veriga od vil kmeta do vilic meščana, če je vodena, če je organizirana, se na svetu izkazuje kot izjemno uspešna. Zdaj, prej pogledamo naše budaste politike. Kaj nam trobi? Jaz sem prej že omenil,
Več znanja za večjo konkurenčnost. Vojno pustkaš to. Ljudje pojemo raj več domišljenja za velike spremembe, ki jih rabimo, ne? Govorijo o, kaj, da smo svetilniki napredka, pa da že govori luč na konc tunela, na tista luč je tudi vlak, ki nas pot voz. No in naravno takih razsvetljenih bud na oblasti. Več kot zdaje pameti, recepti so preizkušeni v Sloveniji, delujejo v veliko znadušenje ljudi, ki sodelujejo. Mesto, ki ste tukaj zelo zdaj veliko kmečko zaledje, jaz sem bil toliko presenečen, sem preomenil, da so kmeti normalno nezaupljivi, ker so toliko eksperimentirali s kmeti, so zgodovino, tudi nasilno, če velikrat, kjerikoli sistemi. Kako so začeli po nekaj tretjem, če dati na srečanju, s kakšnimi krasnimi idejami sodelovati? Ko so se počutili del projekta, ne, to se, ta stvar se ne dela ex katedra, to se ne posiljuje ljudi. Se vsede, se pomenimo, se pogovarjamo in potem začnejo se rojevati ideje. Ideje so le fenomenalne, velike. Naravno, pa takih stvarih naravno še mega profesora ekonomije, čim manj je tem boljše. Ravno samo dobrega kalkulanta, ki vlada agrokalkulacije, lahko neke parametre izkristalizira, predvsem pa dobro volje, potem pa se pa ideje letijo same ven, kateri ljudje so izjemno naravno inteligenco. Mi smo to pozabili. Če gledamo vse splošno poneumljanje od vrha dol. Ne? Tako da, ta samo skrba, jaz še vedno pravim, parametar 2 milijard evrov letno, 4 do 5-krat večji lokalni dohodek kot kjerakoli gospodarska dejavnost primerljiva, ali kjerakoli druga. Torej mi naravno nobenih silicijevih dolin, pa haj teh, ne vem kakšnega srajna, enostavno prehranska suverenost naroda je lahko zagotovljena samo s čim ničo stopno samo skrbe, da smo odporni proti srajnu, ki bo zun rabil. To se je finančni tsunami uplaknul ob izdatni pomoči naših kreatur, ki se imenuje tekuni. To so pritak, veste, to so ljudje, ki nas vladajo, so žrtve hormonskih motilcev, to veste. Ne? Hormonske motne pri moških pomenijo razpad zdravega ega. To so milanske napisali knjiga, veste, da ste bil 8 avtorjev, tretja od suhih krav, Moštanjem Zopanjiči je urednik, sodnik Evropskega sodišča, Vesna Godina dela v antropologijo, jaz sem delal biologijo in medicino tega, preko 1000 tujih verov, to je edina knjiga v Evropi zadnjih 10 let, se zdaj prevaja tudi v angleščino in nemščino. Te kemikalije, ki so v okolju, ki delujejo transgeneracijsko z materijo na otroka, zelo govorim, da tevelsko imate opravka na oblasti, pa da med bankiri, pa med gospodarstveniki, pa med politiki. Ne? To so psihopati, kajti to niso normalni ljudje, niso sposobni bene empatije. To so monstrumi, kajti psihiatrija gre takole. Prva stopna moških, ki niso nikoli moški, ker jim možgani niso postavili moški, ampak so intersex, sfižen, brez ega, ki je razkrojen, je pa to super ego, ne? Prva stopna je narcis. Jih imamo v politike, ne? Narcisko. Naslednja stopna je sociopat. Kukurič, ne? Tudi psihopada imamo enkrat. Ampak za te ljudi je nekaj značilno. To se dobro zapomnite, v kakšnem svetu živimo. Da so destruktivni do so ljudi, na koncu pa autodestruktivni, samo uničevalni. Zapomnite si kariere. In v celi Evropi je priplavala ta svojat na vrh. In ko so ameriški psihiatri delali psihoprofil Wall Streeta, so ugotovili, da najmanj tretjina zaposlenih psihopatov. Nekaj čudno je prišlo do te megalomanske finančne lopovščine se to namerilo. Če govorim zelo, da vemo, s čim imamo opravka. To gre za
tako on great scale, kot se reče. Ne? Torej, smo prej govorili o delovnih mestih, o samozaposlovanju. Morate nekaj vedeti, če gledamo makroplan sveta, pa globalizacije kot koncepta, moramo vedeti, da je delovski razred izumrl, ali pa izumira zaradi avtomatizacije, zaradi robotizacije in zaradi preselitve proizvodnje, ostanka proizvodnje na Kitajsko. Kitajska, zdaj vi morate vedeti, da povprečna profitna stopna pada, to je po Marksu zakon, osnovni zakon kapitala, ki ga verjetno veste, da je marksizem najtežji izpit na ameriških univerzah, v prvem letniku ekonomije, najtežji izpit marksizem. Ameriški ekonomisti vedo, da je najboljša analiza kapitalizma Marks naredil. Oni vedimo, je tam tabuiziranega, kot ga imamo mi, ne? Ampak oni ga študirajo, zato ker vedo, da je analiza naredil. Skratka, če gledamo zdaj to izgubo te proizvodne, ne, potem se moramo pa nekaj zapomniti, da roba, ki prihaja iz uvoza tehnična, je vedno slabše kvalitete. To je kram. Kaj ti profit išče ne samo nove lokacije za cenjeno delovno silo, ampak tudi, kako se bo profitna stopa malo dvignila. Ne tako, da ti dobiš dobro blago, pa recimo en dober pralni stroj, pa en dober radio, kar koli kupiš, ki bo trajal leta in leta, ne, to mora crknt, to se ne more več popraviti, ker je pocen in ješ kupiti novega. Mora je napet obroka, ni žal, imaš končeke, kakorkoli, ne. Pospešuje se pretok entropičen, ne. Torej, proizvodna krame. In če bi mi imeli čas, da bi si pisal, koliko smo recimo v petih ali desetih letih kupili ene treparije, ki smo pa zavrgali, bi ugotovili, da bi veliko ceneje skozi prišli, če bi kupili kvalitetno drago blago. Ti se tako vzdržuje in se priseda. Ker je pa krama, ki se ne more popraviti, smo mi izgubili, smo imeli najmanj 40-35 tavžen delovnih mest na servisih, jih ni več. Kupite tajmanski pravi stroj, dugo popravljamo meni. Vse ni drzernih delov. Tam ne možeš stran vršiti, kaj crtne, viš ponovega. In tako naprej. Skratka, vidimo, da smo padli na hiperprodukcijo krame. To je zdaj ta izginotje delovskega razreda, ki je bil prej v velikoseljski proizvodni in potem je bil tudi kot serviser tega. Tega ni več. Udar na srednji razred. Naredili kompjuterji. Kompjuterji nadomeščajo middle class. In zato je ta udar po srednjem razredu, ki je kar je paradoks Evrope, da je kdo bil glavni garant socialne države v Evropi. Se kdaj pomislili kdo? Ruski tanki. Ruski tanki na meji. Varšavskega pakta, ne? Kajti Zahod je bil zelo blizu leve revolucije v 50-ih letih. In zato je kapital dajal več denarja srednjem razredu, da je udobno bluzil, ne? In srednji sloj se je lepo razvijal, dokler ni padla Rusija. S pjančkom Jelcinom so zginili ruski tanki in zginil je strah pred revolucijo in adijo srednji razred Zahodne Evrope. Zdaj, tudi mi to zgodbo doživljamo v Sloveniji, uničevanje socialne države srednjega razreda. Zakaj se vam to povedal? Zato, da ne boste vredili nobeni pravljici, nikoli več ne bo manj kot 130 ali 150 tavnih brezposelnih, samo še več. Vse stalo meka. Ni na pot iz tega ven, sem govoril o lokalni ekonomiji, je samo zaposlovanje in tukaj se dogaja tudi pri nas že počasna kar lepa revolucija, da se mladi ljudje ustanavljajo kooperative za kjerekoli dejavnosti, ne podjetja, zadruge. Zdaj sem srečal štiri mlade v Ljubljan, stanova, ko sem ustanovil kooperativ, zelo enostavno, kjer je noter, ena je krajinska arhitektka, ena je arhitekt za stavbe, ena je arhitekt za interijer. In tako naprej. Skratka, štiri mladi so ustanovili zadruge in kot kooperativ grejo iskat del. Če en dobi, si razdeli na druge. Štiri poklici so v eno kooperativ, ampak so zbrali kooperativ, ne podjetje. Ne njihov socialno podjetje, ampak zadruga, to se izjemno širi v zahodnem svetu. Ne?
In jaz sem ravno pri tej lokalni prehrani je nekaj zelo enostavnega, ne? Torej, kupci so znani, mi lahko preštejemo, koliko je otrok v vrtcih po šolah. Lahko si se dogovorimo, za kjere šole v vrtce se bo to delali in se potem pač naredijo te programi, se kmete povežejo ali v okviru stare zadruge ali se naredijo nov kooperativ in se začne ta neposreden stik. Recimo, ko govorimo o malem kmetu, o preživetju malega kmeta, pri nas sem rekel, da je 13 stavnih malih kmetij propadlo v 10 letih, kar pomeni 3 na dan. V Južni Ameriki, ker je tudi preveč, je kar zavreta, oni so že ta neoliberalni udar doživeli v 70 letih, ima zdaj druge udare, ampak tudi druge konfiguracije v državah, je večini držav narediti tako, da tukaj market, mora investitor v supermarket financirati tržnico zraven, ki je brezplačna za lokalne male kmete. To je svetovno gibanje Via Campesina. Če dobro ste ga ujeli, to je svetovno gibanje malih kmetov. Via Campesina. Poprašajte lokalne, pa kjerekoli politične vodje, torej celotna zahodna Evropa je, so vse države so članice Via Campesine, razen Slovenija, Madžarska, Romunija, Bulgarija pa Poljska. Torej, edin dežele tranzicije, mi smo šli v to svetovno gibanje malih kmetov, ki je izjemno močno in postavila pravila za cel svet. Mi nismo člani. Jaz bi nekrat želel razvijati v odgovoru od velikih veleumov slovenske scene, zakaj sem imel ni članica Via Campesina, ampak konc koncev bi lahko neka skupina državljanov, vsi ne rabimo države za to. Ne? Zato boste videli, če se boste lotili teh projektov na lokalni ravni, se sploh ne rabimo mene države, čim manje ljudi boljše je. Ovo sem si rejel. Čim pide zdrekat, so genialni, da se stvar dostava. To je komplicira, tudi ne prepoznavna. Torej, gre za samo iniciativo, gre za tisto, da presežemo nekaj, kar je zelo pomembno. Pazite, najbolj nevarno, kar se nam lahko zgodi, je lažno upanje. Čakanje, paraliza, da bo kdorkoli namesto nas karkoli naredil. Ali politika, neka nova ekonomija, neka nova znanost, nihče, ma ni podrazno, ne bo naredil nič. Samo še ukradli nas bodo bolj. Zato to lažno upanje je tukaj nevarno. In bi zaključil s tem stavkom, ki je povedal znameniti Zaratustra, premakni se, da te ne premaknejo drugi. Mislim, da smo dosti premikali, da na dovoljno več, da nas bomo premikali, nismo figure na šahovanci, ima svobodne osebnosti. Zato vam želim, da premaknete Slovenijo. Veste, Slovenija ne bo nastala od zgori dol. Ampak od spodi gor. Tkanje socialne mreže povezav, medsebojne povezanosti ljudi, ki je zmletal, ki so nas naredili za butaste potrošnike brezobzirno, zmleli, treba postaviti socialno mrežo nazaj in ugotoviti, koliko smo močni, ko se ljudje povezujejo. Ne? Jaz sem to videl pri kmetih, je pre vsak svojo malo kmetijo razšlo pred propadom, ko jih je 40-50 sedeli skup, da vidite njihove obraze. Oni so čustili moč. Imeli so kupca, znanega kupca, ker so vedeli, da bo prodali vso robo, imeli so program, za katerim so stali, imeli so izobraževanje, da so znali ta program spelati, in imeli so medsebojno pomoč in sodelovanje. Kaj pa še rabimo v tem svetu? En drugega, ne?